Spoštovani gostje, drage kolegice, dragi kolegi, ko sem pred leti objavil enega od svojih prvih člankov v mednarodnih revijah, so me računalniški algoritmi hitro prepoznali kot potencialnega pisca bodočih znanstvenih člankov in mi zato precej ustrajno začeli pošiljati vabila naj svoje naslednje delo objavim v njihovi reviji. Imena teh revij so bila milo zveneča za mladega, neizkušenega in, če sem čisto iskren, nekoliko naivnega raziskovalca, ki ga vabijo naj piše za revijo s tako megalomanskim imenom, kot je Mednarodna revija za družboslovje in humanistiko ali kaj podobno veličastnega. Celotna zgodba seveda igra tudi na tvoj ego. Saj veste, tista elektronska sporočila, ki jih pošilja akademija.edu, ki ti povedo, da te je nekdo omenil, da je nekoga zanimal tvoj članek, da se tvoje ime pojavlja tolikokrat in tolikokrat. Verjetno je vsakega izmed nas kdaj prijelo, da bi to statistiko pogledal. A pot do tja vodi čez blagajno. Enako je bilo pri preomenjeni reviji. V drobnem tisku je pisalo, da je za objavo treba plačati $200, a ker se je takrat tudi že v slovenski znanstveni produkciji razpasla ideja, da naj avtor poleg članka in lektoriranja plača še objavo, se mi je za trenutek zazdelo, da stvari pač take so. Seveda sem pomislil, da je vse skupaj mogoče natek. No, kljub temu sem v objavo poslal članek, medtem pa naredil majhno raziskavo. Na spletni strani revije so bili namreč v prostem dostopu objavljeni članki iz prejšnjih številk. S pomočjo Googla sem poiskal elektronski naslov ene od avtoric z Masarykove univerze na Češkem in ji pisal, ter jo vprašal, če je to res njen članek in če je tudi ona za objavo članka plačala $200. Kmalu sem dobil odgovor, na drugi strani internetne žice je bila kolegica v precej podobni situaciji kot sam. Na koncu doktorskega študija, v okviru katerega je morala objaviti v mednarodni reviji, hkrati pa si je kot mlada raziskovalka poskušala odpreti vrata v ta čudoviti bibliometrični svet akademske skupnosti. Da, plačala je $200, ki jih je morala nakazati na računu Bangladeš, čeprav je bila revija registrirana v Združenih državah Amerike. Medtem sem tudi sam neverjetno hitro dobil dve domnevni neodvisni recenziji svojega članka. Prva recenzija je bila dolga en sam stavek: "Excellent work, no changes needed." In druga recenzija, zanimivo, tudi en sam stavek: "Very good paper, accept immediately." No, tu se je moja naivnost končala. Postalo mi je jasno, da sem se ujel v mrežo plenilske revije in nepoštene prakse publiciranja. Članka seveda nisem objavil. Tisti, ki bržkone v Bangladešu stoji v ozadju te revije, pa si je izmislil dober biznis. Vsak mesec na spletu objavi 5 člankov, za vsakega dobi $200 in za minimalni napor dobro plačo. Včeraj sem preveril, revija je še vedno dostopna na spletu in očitno vsak mesec izide nova številka. Zgodb o plenilskih revijah je veliko, omogoča pa jih eno samo dejstvo – bibliometrična kvantifikacija znanstvene produkcije. Na filozofski fakulteti smo v zadnjih letih organizirali že nekaj posvetov na to temo in čeprav upanje ulivajo ideje, kot je pobuda Združenja Science Europe, načrt S, pri katerem sodeluje tudi Slovenska raziskovalna agencija, ali pa DORA, San Francisco Declaration on Research Assessment, ki si prizadeva proti kvantifikaciji znanosti, vsaj v Sloveniji zaenkrat še naprej ostajamo ujeti v tem začaranem krogu. Načeloma se vsi strinjamo, da bibliometrično merjenje naših dosežkov ni prava pot. Po drugi strani pa še vedno v habilitacijskih postopkih in na razpisih za javni denar svojo veličino dokazujemo predvsem skozi A črtice, H indekse in kar je še takega. Nihče ne želi ali ne more izstopiti iz tega kroga, zato se vali naprej, čeprav vsi vemo, da je cesar nag.
Priznam, z nekaj razočaranja sem včeraj ugotovil, da Univerza v Ljubljani še vedno ni podpisnica Dore. Med individualnimi podpisniki pa je le 13 ljudi iz Slovenije, med njimi 10 z Univerze v Ljubljani. Posveti, kot je današnji, so torej še kako potrebni. A dejstvo je tudi, da so določene rešitve že znane in da nam ni treba na novo iskati meril, kako ovrednotiti kakovost raziskovalnega dela. Prav na spletni strani Dore so objavljeni različni obstoječi modeli, ki večinoma temeljijo na opisu ali samo opisu prispevka raziskovalnega dela k dobrobiti človeka za skupno javno dobro. Nekateri to merijo skozi vpliv na javne politike, na razvoj znanstvene discipline in podobno. Mene pa je navdušila predvsem praksa z Univerze v Kaliforniji, z Berkeleyja, kjer so kandidati za promocijo zaprošeni, da svoje raziskovalno delo pretresejo skozi optiko njihovega prispevka k raznolikosti, poštenosti in družbeni vključenosti. Ta naloga je kakopak bistveno bolj zahtevna kot preštevanje citatov in točk. Zahvaljujem se kolegoma doktorici Mojci Kotar in doktorju Matevžu Rudolfu ter celotni organizacijski ekipi za pripravo tega pomembnega srečanja in se hkrati opravičujem, ker danes ne morem biti z vami. Tudi sam namreč v okviru Noči raziskovalcev na nekem drugem kanalu prav v tem trenutku predstavljam rezultate svojega raziskovalnega dela. Želim vam uspešen posvet, ki si ga bom z veseljem ogledal v posnetku. Hvala in srečno.